današnji video predstavitvi ti želim predstaviti seč štempilj Dobrodošla na svet. V njem dobiš napis Dobrodošla in seveda Dobrodošel, potem pa jih lahko kombiniraš z malimi napisi, in sicer Mala pikica, Princeska, Malčica, Deklica in vse skupaj potem lahko še pokombiniraš z besedico Sladka. Dobiš tudi napis na svet in pa mali korenjak, princ, škratek, deček in malček. Ter kot že prej, tudi to lahko kombiniraš z besedico sladek. Dobiš tudi napis mami plus očka enako jaz in veselimo se skupaj z vama. Potem pa en malo večji napis, in sicer sveti, sveti mala zvezdica, ali veš, kako zelo radi te imamo. Dobiš tudi dve sličici, in sicer v potulico in pa bodi, ter nekaj zvezdic in pikic. No, pa se lotimo kar izdelave, voščinica narejena s pomočjo tega seta štempiljk. Najprej sem vtisnila tele lušne bodije, uporabila sem pigmentno blazinico v mint, rumeni in pa roza barvi, ter jih vtisnila tako, da so malo pod kotom oziroma malo ukrivljene. Spodaj sem vtisnila še napis Veselimo se skupaj z vami in po robovih naredila utore oziroma črtice, črtkane črtice s pomočjo rezalne šablonice. Zdaj vse skupaj bi lahko povezala z vrvico, tako da bi izgledalo, kot da visi na sami vrvici za perilo, vendar sem se jaz potem odločila, da tega ne bom storila, ampak da bom v bistvu iz vsega tega uporabila samo mašnico, ki jo bom prilepila na vsak bodi posebej. Takole pa bi izgledalo, če bi se odločila, da bi same bodije obesila na vrvico. Ampak se mi je zdelo, da bo veliko lepše izpadlo, če dam same vrvice oziroma same mašnice, narejene s pomočjo tele vrvice s srebrno nitko, na bodije. Zdaj mašnice sem prilepila kar z lepilom Glossy Accent, ki je zelo močno lepilo in sem lahko sigurna, da same mašnice ne bodo odpadle. V kote sem z rumeno blazinico odtisnila še zvezdice, uporabila pa sem navadno daj blazinico od Hero Artsta, zato da so same zvezdice dovolj nežne. Takole izgleda sama voščinica. Upam, da ti je bila predstavitev všeč in lepo vabljena k ogledu tudi ostalih. Do naslednjič pa se me kar se da lepo. Čau, čau!